Živjo! Jaz sem Ines z Y in don se javljam iz službe. Ja, vem, ful čudan, ker službo sem dobila. Moja mami je videla ta oglas in pa sem šla jaz na ta razgovor in oni so mi kar rekli, da nisem kvalificirana. Kar je tako, halo, kako oni to kar vejo o men? Pol je moja mami klicala to svojo prijateljco, ki ima to firmo in zdaj sem tukaj. No, tako, ful je dolg čas in ful je enih starih ljudi, ki tako malo po golež vdišijo. Hashtag čuden. To je podjetje, ki dela rezervne dele za avte, kar je tako nonsens. Mislim, zakaj si pač ne kupaš novega avta? Ker očitno je nekaj narobe s tvojim avtom, če ti tako kar eni deli ne delajo, right? Okej, to je neki. Pač nisem še čisto ugotovila, kaj to dela. Tako, sliši se kot telefon, sem pa ima neke te žice ven ali neki, skratka. Služba ni lahka. Tako da, jaz sem se odločila, da bi rada z vami delila par nasvetov za vse tiste, ki se boste odločili, da bi jo imeli v lajfu. Če te stari ljudje vprašajo, kdaj si prišel v službo, ne jim povedati po pravic. Ker pol ratajo ful jezni in ratajo tako celi rdeči v faco, kar tako ni lepo. Že itak so čist nagubani in pol ratajo tako kot nek rdeč Baby Yoda, pač res ne hecam se. Res neprijetno. Tako noben insta filter tega ne poprav. Tako da, raj se sploh ne z njimi pogovarjati. Tle je ful dolg čas, ampak hvala Bogu imamo dober signal, ker 8 ur se v bistvu sliš ful velik, ampak v bistvu, če si dober v Candy Crushu, pa sploh ni tak problem. OMG, pač, meni to res ful mod. Služba ima pa tudi dobre strani, naprimer cash. Enkrat, ko si samostojen, je res čist drug občutek. Zdaj dobivam te položnice za stvari in s tem je tako ful dela, ker to moraš pol vsak mesec nes domov k staršem, kar je tako, hashtag, težko je biti odrasel. Ampak potem ti pa ostane ful keša in si lahko kupaš stvari, kar je tako pač point life-a. Res, premalo se pogovarjamo o pomembnih stvarih v life-u. Okej, no, grem jaz zdaj pogledati, če je že gorast v službi. On je tako 41, pa vse naredi namest mene in pol mi vmes skozi govori, kako sem lepa. Kar je tako, vem. Okej, bye!